Dragi gledalci, drage gledalke vašega kanala, danes gostimo v oddaji Pogovori in pika ministra za kulturo, šolstvo, izobraževanje in tehnologijo, da ne pozabimo tudi športa, to je minister Žiga Turk. Pozdravljen, gospod minister. Večer. Spremljate vaš kanal? Pravzaprav ne. Nekako ni na daljincu med prvih devet in težko pridem. Nimam časa, da bi šel do konca pogledal, kaj se še vse oddaje. Upam, da nas boste po tem intervjuju dodali na deseto. Vsekakor bom poiskal in bom daj gledal. Vas nič ne zanima, kaj imam tukaj notri? To sem, najprej me pravzaprav zanimal, čemu je ta škatla tukaj, tako da ja, zanima me seveda. Boste pogledal, vam odprem? Tudi je na list papirja. Ja. In počakujete, da to preberem na glas? Lahko tudi jaz. Zvolite. Postavili smo nam reč prvo vprašanje, ki zadeva predvsem tudi našo televizijo. Vprašanje pa sledi takole. Država je nekaterim televizijam dodelila status posebnega pomena, ki jih zavezuje k informiranju javnosti z informacijami lokalnega in regionalnega pomena. Kljub zahtevam, ki jih ima država do teh medijev, pa do danes še ni zagotovila sistemskega vira financiranja. Brez tega vira pa so seveda resno ogrožene tudi vsebine. Kdaj in kako boste rešili ta problem? Mi imamo rešitev tega problema v koalicijski pogodbi. Tam notri je jasno zaveza te vlade, da razume, da nacionalni interes na področju informiranja izpolnjujejo različni mediji, različni elektronski mediji in iskali bomo rešitve, ki bodo približale, postavile te medije na nek način ob bok RTV Slovenija, skratko, da bo imela tudi dostop do podobnega vira financiranja. Se vam ne zdi, da je potrebno ukrepati takoj? Brez teh regionalnih vsebin bi nam ostal samo še TV prodaja ali pa neke turške limonade? No, kaj to pomeni takoj, je relativno. Zdaj le vlada ima težje probleme dela reči, ki bi se morale narediti lansko leto. Ampak plan je jasen, koalicijska pogodba je jasna, vemo, da se moramo tega loti čim prej. Ne boste šli, kot pravijo, okoli bližnjice do cilja in se mogoče zanašali na neke razpise, ker menimo, da razpisi niso ravno rešitev. Razpisi naj bi dodajali neko dodano vrednost. Razpisi niso rešitev, z razpisi pridobimo oziroma razdelimo tudi razmeroma neznaten del teh sredstev, ki se s strani slovenskih plačnikov elektrike zberejo za to, da imajo nek javen program oziroma da je javni interes na področju informiranja tudi kulture zadoščen. Najti moramo sistemsko rešitev, drugačno rešitev, ki bo medijem dala neko dolgoročnejšo stabilnost. Kateri pa so vsi načini tega sistemskega vira financiranja ob tem, da bi bila to lahko naročnina, en delež televizijskih naročnin od nacionalne televizije, ali so še kakšni druge možnosti, drugi viri tega? Mislim, da je ta vir najboljši. Ta vir je nekako spregledan ob tem, ko se pogovarjamo o državnem proračunu, tudi ko se pogovarjamo o varčevanju. Van nismo posegali apetiti za to, da bi iz tega vira plačevali še kaj drugega, financirali še kaj drugega, ne samo RTV Slovenija, so med nami že nekaj časa. Mi imamo za to posluh. Jaz ne trdim, da je samo RTV Slovenija sposobna kreirati vsebine, ki so v nekem nacionalnem interesu. Veliko televizije, ta medij se je od časov, ko so obstajali nacionalne televizije, od časov, ko so se uvajale naročnine, močno spremenil, se je demokratiziral. Tehnologija je dostopna, tako rekoč, bom rekel, desetinam postaj, desetinam studijev in tudi, bom rekel, regulatorni okvir mora temu nekako slediti. Mogoče nameravate kaj storiti glede tega izrazito monopolnega položaja ene od televizij? Država, če se na kakšen način vmešava v gospodarstvo, potem se vmešava na način, da zagotavlja enake pogoje in
in da zagotavlja pošteno tekmovanje, da preprečuje monopol, da ustvarja konkurenco. Če se regulatorji do zdaj s tem niso ukvarjali, potem se bodo zdaj s tem problemom morali začeti ukvarjati. Zakaj se niso, je težko odgovoriti, ampak izgovorov pravzaprav zmanjkuje. Mi si želimo konkurenčen medijski trg, mislim, da imajo tudi gledalci pravico do konkurenčnega medijskega trga in seveda tisti, ki so na medijskem trgu do konkurenčnega oglaševalskega trga. Na kakšen način pa lahko država poseže v ta oglaševalski kolač? Država ima varuha konkurence. Na eni strani država, na drugi strani ima agencijo za pošto in telekomunikacije. Tako da organi, ki bi morali za te stvari skrbeti, obstane. Za škatlo sem vam želela seveda asocirati gledalce in tudi vas na radovednost in domišljijo, torej za potezo, s katero ste v parlamentu seveda nastopili na zaslišanju parlamentarcev. Seveda je pa tukaj ena večja simbolika, kako zbuditi elementarno radovednost in domišljijo v našem izobraževalnem sistemu. To me zanima. Kako se mislite tega lotiti? No, predvsem vaša škatla je bila dosti bolj domiselna od moje. Moja je bilo bolj videti kot en paket. Ta je bila res že skoraj kot gusarski mehen zaklep bi bil lahko noter. Z domišljijo, z radovednostjo je tako, da ni problem jo ustvarjati. To vsi otroci imajo. Vsi, ki smo imeli otroke, vemo, da to je kar naprej. Vprašanja so, zakaj, kako, temu ni konca. Eksperimentirajo, poskušajo. Težava je v tem, ko šola začne te stvari zatirati, ko šola poskuša človeka spraviti v kalup učnega načrta, ko ga usmerja v to, da se dosti časa ukvarja z nekim faktografskim znanjem, ne pa s tem, kako bi to znanje odkrival ali pa kako bi kaj na robu tega znanja odkrival, poskušal, širil svoje zanimanje za stvari. Predpisujemo otrokom, kaj naj bi jih zanimalo, namesto da bi jim dali nekoliko več svobode, da sami najdejo stvari. Smo tehnološko zaostali? Tehnologija, to je nekdo zelo lepo rekel, s tehnologijo iz slabe šole ne naredite boljše šole. Iz tehnologije naredite iz dobre šole še boljše šole. Tako da ni edina, ni bistvena tehnologija, ni čarobna palica, s katero bi na tem področju takoj rešili. Zanimivo se mi zdi še en podatek, da po neki raziskavi so delodajalci ocenili naše diplomate kot najbolj neuporabne. Kaj menite o tem? Ja, mislim, da so bili drugi najbolj neuporabni v Evropi. To je katastrofalen podatek, predvsem za naše univerze in druge visokošolske zavode. Pomeni, da nekako ne znajo prisluhniti potrebam, ki na trgu so, niso v stiku z gospodarstvom, z industrijo. To je resen problem. To pomeni, da ne samo, da mladi ljudje dolgo časa študirajo pri nas, tudi tukaj smo med rekorderji, ampak potem, ko začnejo delati, še delodajalec potrebuje nekaj časa, da ostanejo ti ljudje res uporabni na delovnem mestu. Tega si ne bomo mogli več privoščiti. V organe, ki na avtonomnih univerzah oblikuje učne programe, bo treba vključiti več ljudi iz gospodarstva, da bo ta stik boljši, da se bo vedlo, kaj se potrebuje, kaj ne. Je pa treba vseeno tudi ta pričakovanja le relativizirati, namreč, da bo nekdo prišel iz univerze in ga bodo posadili v pisarno in bo začel prvi dan delati tisto, kar se pač v tej pisarni dela. Ne. Vendar univerza izobražuje le nekega intelektualca, ki je široko razgledan, ki ima veliko nekega temeljnega znanja, seveda se bo mogel pa nekim nalogam pa le priučiti. Ste najbolj izžvižgan minister. Kako se počutite ob tem? Mene skrbi, če me kdo prepriča, da nimam prav. Če nekdo zelo glasno, pa ne argumentirano, mi zatrjuje, da nimam prav, da se motim, me to čisto nič ne prizadane. Prebrala sem, da so vam celo učitali, da ste tako neprizadeto šel mimo vse tiste množice teh privržencev enotnega ministrstva. Jaz bi težko rekel, da sem šel takrat skozi Cankarjev dom in zdaj le na Ptuju neprizadeto. Seveda
človek je prizadet. Nihče ne vidi rad, če mu žvižgajo, ampak zamisliš se pa nad konstruktivno kritiko, zamisliš se nad argumenti, ne nad glasnosti. Množica ima neko svojo logiko, ki ni posebej racionalna. Ampak ti privrženci so potem od tega avtonomnega, samostojnega ministrstva so potem skušali navezati stik z vami, ste imeli mogoče dialog z njimi? Jaz se z številnimi ljudmi iz kulture v zadnjih dveh mesecih odlično pogovarjam. In je ta eksperiment... Dialog teče, ne vem pa, če je kdo od njih bil takrat pred Cankarjevim domom, me to pravzaprav tudi ne zanima. A je to kulturno, da so vas izžvižgali? Je to konstruktivna kritika? O tem jaz ne bi sodil. Povejte mi, če je tale eksperiment združevanja uspel? Eksperiment je uspel, se tudi ni bil eksperiment. So pač 3-4 strokovna področja, ki vsako po svoje v uradniškem delu delujejo tako, kot so delovala do zdaj. Veliko rešitev, veliko idej, veliko se lahko eno področje nauči od drugega. Recimo za črpanje evropskih sredstev lahko zdaj za celo združeno ministrstvo skrbijo tisti, ki so bili od treh prej najboljši. Marsikakšna vsebinska rešitev je podobna med znanostjo in kulturo. Težava je v tem, da je v Sloveniji neka navada, prepričanje, da je treba govoriti prav s ministrom osebno, da je treba priti do ministra in zdaj tukaj nas je nekaj manj, ne? Tako da so čakalne dobe daljše. V kakšnem stanju pa ste prevzeli ministrstvo za kulturo? Koliko je bilo pospravljeno od prejšnjega ministrovanja, torej ministrice? Celotno državo, celotno vlado smo prevzeli po skoraj enem letu, ko ni uradnike nihče zelo močno silil k delu, ko nekih jasnih nalog, nekih jasnih ukrepov pravzaprav ni bilo, ko so bila neka dnevna opravila brez pravega cilja in zdaj je bilo treba zelo hitro prestaviti v bistveno višjo prestavo. V pogon. No, se je premikalo vse že prej, samo prestava je pa višja. Pa vejo, kaj počnejo? Jaz sem prepričan, da vejo, kaj počnejo. Tudi jaz nimam absolutno, jaz imam same pohvale za svoje sodelavce, za čisto vse, s katerimi sem se srečal, opravljajo dejansko na veliko delo. Gre za združevanje ministrstev, gre za neke reformne ukrepe in seveda za rebalans proračuna. Vse se dogaja istočasno. Sem tudi vesel, ko je bila tale stavka, se ministrstvo za šolstvo ni odločilo pridružiti tej stavki. Pravzaprav je bila podpora v hiši zelo majhna, ker si razlagam tako, da so zaposleni tukaj, ki so bili v stvari, ki so vedeli, kaj delajo, videli, da pravzaprav vsega tega lotevamo, kar se da skrbno. To je na nek način tudi poklon vam? Ne, z tega ne jemlje kot poklon sebi, ampak kot zavedanje ljudi, ki so tukaj, da je situacija resna in da na ulici ničesar ne reši. Vprašanje, mogoče malce bolj zoprno, koliko odstotkov denarja namenjenega kulturi se dejansko porabi za vsebine in koliko za birokracijo? Samo ministrstvo je, bom rekel, tukaj en majhen delček. Gre gotovo za številko, ki je pod 5% globalno, ampak govorim samo o, bom rekel, službi ministrstva. Koliko je potem uradovanja v javnih zavodih, recimo v neki drami, v nekem simfoničnem orkestru in tako naprej, je težko reči, mi poskušamo delati stvari tako, da bi poenostavili vse te postopke, olajšali kulturnikom delo, tako da bi se ukvarjali s kulturo, znanstvenikom, da bi se ukvarjali znanostjo, šolnikom, da bi učili, ne pa da bi se ukvarjali uradnik z uradnikom. Večina tega ne moramo zdaj le narediti v prvih dveh, treh mesecih, je pa to cilj, smer, s katero bomo šli skozi ostanek mandata. Mogoče kot anekdoto povem, kaj se dogaja. Jaz dobivam dnevno približno takle kup papirja v podpis in zadnjič sem podpisal dokument, ki ga je spremljalo kar nekaj vsega mogočega materiala.
da smo dva konja iz Lipice dali za začasno uporabo policiji. In to, s tem se ukvarja minister, to pride ministru na mizo, da tam je bil konj z neko imenom in priimkom, no, mislim, da je bil nek Maestoso Gaetano 29. in kdaj je bil rojen in kam gre. Tako da to državo moramo bistveno poenostaviti, ker vsak uradnik tudi na ministrstvu, ne, poskrbi za kar nekaj uradovanja potem v javnih zavodih ali v gospodarstvu. Mm-hmm. Če se vrnem na tiste čakalne vrste, ki so vedno daljše, a ne? Verjetno so te čakalne vrste odvisne tudi od razpisov. Ali boste v letošnje razpise vključili preverjanje rezultatov? Torej, koliko pride od teh projektov, ki dobijo sredstva z ministrstva, potem tudi realizirane, torej pridejo do cilja? To moramo preverjati. To moramo preverjati, ker če nekdo dobi, ne vem, sredstva, da bo izvedel toliko in toliko predstav, da bo izvedel toliko in toliko glasbenih oddaj in tako naprej, če tega ne naredi, smo ga seveda prisiljeni že zdaj terjati za sredstva nazaj. A bo še vedno pomembnejša dokumentacija od končnega izdelka? Jaz zdaj težko ocenjujem, ali je pomembnejša dokumentacija ali končni izdelek. Mislim, da nam gre za to, da je končni izdelek tako dokumentiran, da lahko ocenimo, da so bila neka javna sredstva pravilno vložena. Več izkušenj imam, kako se to dela v znanosti, kako se to ocenjuje v šolstvu, je pa tam tudi nekoliko lažje, ker je le stvar bolj eksaktna kot umetnost, kjer nam mogoče nekaj je všeč, nekaj nam ni všeč. Kriterije uspeha je težje definirati. Prav gotovo nam pa to manjka. Prav gotovo nam to manjka, tudi ko imamo nove razpise, tudi ko recimo objavljamo razpise za kakšne nove filme in podobno. Režiser, ki ima za seboj nekaj, bom rekel, slabih filmov, debaklov, nikjer na svetu ne bi dobil denarja, da bo posnel še naslednji in naslednji film, ampak je treba dati pred priložnosti drugim. In nasprotno, ne, kdor ima uspeh, ima seveda možnost, verjetno, da prej spet pride na vrsto. Nekaj tega se dela, nekaj je pa vendarle malo povezano s tem, kdo koga pozna, kdo je kakšni druščini skupaj. Mogoče poznate kakšno kulturno stvaritev, ki je dobila mednarodno priznanje in je bila na drugi strani sofinancirana s strani naše države? Mislim, da imamo kar nekaj kulturnih organizacij, ki uspešno nastopajo v tujini. Slovenska filharmonija prav gotovo ima uspešna gostovanja, imamo posameznike, ne vem, Sabina Cvilak, zdaj, koliko in v kakšni meri in kdaj je bila financirana iz javnih sredstev, gotovo v nekem trenutku tudi. Je pa res, da se moramo tudi pri kulturi bolj potruditi, da jo postavimo na nek svetovni oder. Da jo nimamo samo zase, da ni to samo naša, bom rekel, temelj neke naše državnosti, temelj nacije tukaj doma, ampak da gre tudi v svet. Svet se globalizira in tudi kulturo moramo ponuditi drugim. Tako da sem vesel tudi takih uspehov, kot, ne vem, Tomaž Pandur se uveljavi zunaj. Kakšni arhitekti slovenski, ne vem, delajo zadnjič na Plečnikovih nagradah, je bila nagrajena oziroma je bila med nominiranci recimo stavba na Havajih, pa most v Beogradu in tako naprej. Tudi s tem je treba iti v svet. Povejte mi, ali se znanje splača? Znanje se splača, pravzaprav ne glede na to, se splača v denarju ali se ne splača v denarju. Je neko zadovoljstvo stvari vedeti, poznati, razumeti, vsaj se mi zdi nekaterim, se nam tako zdi. Je lahko javno šolstvo tudi zasebno? Torej, je lahko, seveda, javen dostop, prost dostop, brezplačen dostop do zasebne šole, ki ima javno koncesijo. In nam absolutno gre za to, da šole ostanejo brezplačne, da pa kakšna izbira ne škoduje, ne, da ni samo država organizator šolstva, ampak da se najdejo tudi zasebniki, ki organizirajo šolstvo. Isto velja za vrtce, ne treba, da je samo država organizator,
lahko je tudi zasebnik, ampak dobi koncesijo in za starše je pravzaprav stvar zelo podobna. Na kakšen način pa bi vzbudili to zdravo konkurenco na področju šolstva? O konkurenci bi zaenkrat tukaj težko govorili, ker je zelo, zelo, zelo malo zasebnega šolstva. Mislim, da okrog 1% na področju osnovnega šolstva, pa mečkano več na področju srednjega. Mislim, da je treba dati priložnost, da se ne sme zapirati ambicije tistim, ki bi si pa želeli na tem področju sami iz zasebnih sredstev nekaj narediti. Tudi na področju predšolske vzgoje, na področju vrtcev je kar nekaj interesov, da bi pač ljudje s svojimi nepremičninami pa svojo investicijo šli na ta del vzgoje. In za starše in za otroke bi bilo to samo dobro, ker pomeni, da bi neke kapacitete se pojavile, ki jih država v kratkem času težko zagotovi. Katera so pa največja čudaštva našega izobraževalnega sistema? Čudaštva, to zdaj težko rečem. Jaz imam hčerko, ki je zdaj sicer že kar daleč v gimnaziji, ampak pogosto me je čudilo, kako natančno in koliko nekih podatkov, letnic so se učili. Stvari, ki jih takole pogooglaš, ki jih dobiš na internetu v trenutku, podatki danes niso problem. Problem je, kako se bo ona odločala, ko bo ji Google vrnil 20, 30 ali pa 50 tisoč rezultatov, na katero informacijo se lahko nasloni. Kaj sploh iskati? Po čem spraševati, kje je zanimanje, to so tiste stvari, ki so danes težke. Tukaj se mi zdi, da bo treba marsikaj spremeniti. A lahko dosežete, da profesori namenijo več, več časa pravzaprav študentom? To morajo doseči najprej študentje. Oni so tukaj preko kupci. Narekovajo, čeprav je študij brezplačen, ampak oni so stranka tega študija. Oni so se upisali, oni temu namenijo svoj čas, oni morajo biti kritični in morajo biti zahtevni. Ampak zanima me, kaj si mislite o tem financiranju srednjega in visokošolskega sistema? Zaenkrat mi na tem področju nič ne spreminjamo. Vse ostaje tako, kot je, karkoli bomo delali, bomo seveda delali v soglasju. Seveda najprej s študenti, pa potem z izvajalci študijov, se pravi z univerzami, visokošolskimi zavodi. Je pa nekaj res. Ne? Dostikrat, kot pravi pregovor, šenkanemu konju ne gledamo na zobe. In verjetno bi bil marsikakšen študent bistveno bolj kritičen, če bi imel občutek, da je iz svojega nekaj plačal za študij. Pa če tudi mu je to najprej dala država, pa rekla, lej, tukaj imaš, če želiš, se upiši na študij ali pa iz tega denarja, ne vem, naredi zametek nekega svojega podjetja ali pa, ne vem, uloži to v kredit in si boš nekoč kupil stanovanje in kaj podobnega. Ne. Ampak če bi imeli občutek, ne da so iz svojega žepa dali, ampak da je nekak ta sredstva so prišla skozi njihove roke, bi bili verjetno zahtevnejši in zahtevni, spet zahtevni kupci so za vsak trg dobri. So dobri tudi za tistega, ki stvari proizvaja, ker samo zato, ker imamo zahtevne kupce, imamo če dalje boljše izdelke. Vsega. Na vseh področjih. Dejansko je res, da zaposlujete kar 40% javnih uslužbencev. Vas mogoče kako skrbi izplačilo, torej plače zaposlenim? Če ne bomo uspeli za rebalansom proračuna in če bo situacija na mednarodnih finančnih trgih še vedno taka, da bodo krediti za Slovenijo ali nemogoči ali pa zelo dragi, potem se lahko pojavi konec leta problem, odkot vzeti denar za plače. Na vkljub racionalizaciji varčevalnim ukrepom? Ne, če bo šla ta rebalans tega proračuna skozi, če bomo stvari racionalizirali, potem seveda to je namenjeno temu, da bo financiranje do konca leta v teh ožjih okvirih teklo. Če nam pa to ne uspe, ne, se pa zna zgoditi, da bo v nekem trenutku začelo zmanjkovati. Povejte mi, gospod minister, na katere revije ste naročeni? Na katere revije? Naročen sem na Economista, pa še pa na National Geographic,
pa še to na iPadu. Kaj pa moj mikro? Včasih prelistam v trgovini, ampak kupil že dolgo nisem. Zakaj ne? Kaj pa vem, danes večino informacij z področja računalništva zveš nekje na internetu. Natiskana, ko je natiskana, je že kar malo starejša. Ne pogrešate tega pionirčka računalniške tehnologije? To je bilo toliko časa nazaj, da sem vmes delal toliko drugih stvari, da ne pogrešam, bom rekel, tega kot poklic. Pogrešam tiste čase, ko je bilo to nekaj novega, ko je bil svet, bom rekel, za vse čisto enak. Ni bilo nekih podjetij oziroma posameznikov, ki bi na tem področju že veliko naredili in bi se bilo nemogoče vključiti. Bilo je pač za vse enako, za vse odprto, dalo se je nekaj narediti. Dobra stran informatike je morda ta, da vsakih nekaj let pride neka disruptivna tehnologija, v kateri nihče ni v prednosti, tudi Microsoft ni v prednosti, tudi Google ni v prednosti. So stvari zanimive. Mi smo pa tudi že starejši, pa bom rekel, bolj varno izbiramo, kaj početi v prihodnje. Apple ali PC? Jaz poganjam na veliko zgroženost nekaterih svojih prijateljev na Apple operacijski sistem Windows. Kakšen greh? Treba je delati, treba je kaj narediti in orodja za pisati, risati, računati. Konvergenca medijev, a? Preglednice in take stvari. Pač tisto, kar je standard, tisto, kar se enostavno izmenjuje in med znanstveniki in v državni upravi, je seveda Microsoft Office. In ste tudi najbolj znan tviteraš v vladi? Jaz to ne delam zato, da bi bil najbolj znan. Zdi se mi primeren medij. Predvsem najprej zato, da človek podeli, če kje kaj pametnega prebere. Je pa možnost tudi kakšno mnenje kdaj povedati, opraviti kakšno debato z drugimi tviteraši, tviterati. Tako, malo za zraven. Glede na to, da ste tak multimedijski odvisnik, me zanima, bi zdržali mesec dni offline? Mislim, da bi. Sam bi moralo biti tudi okolje tako, da bi me zaposlilo z drugimi stvarmi. Beatli ali Rollingi? Beatli. Koliko ste bil star, ko ste bil prvič na Planici? Ne spomnim se, v osnovni šoli enkrat je bilo. Ste kdaj mahal zastavico, mogoče Josipu Brozu? To smo vsi morali. A ste bil pifler mogoče? Sem se trudil, da bi imel čim boljše ocene, ampak nisem mogel pa zmeri same biti. Ste bil tudi po Balin? Tudi smo kakšno špičali, ja. Naprimer? Tukaj so določene stvari navezane ravno na ta čas prvih računalnikov. Ko sem recimo napisal računalniške programe, kako kopirati druge programe. Na kasete še? Na kasete, to ni čisto legalno, ampak takrat skoraj ni bilo druge možnosti, da bi do programov prišli. Katere računalniške igrice ste pa igrali ali jih morda igrate še danes? Sem pred, ko je prišel iPad ven, sem predvsej šofiral z eno od igric na iPadu, ki je bila legalno kupljena in tako naprej. Tega ne počnem več, odkar sem skoraj bi lahko rekel polnoleten. V tistih spektrumih časih je bilo pa veliko igric, ampak skoraj bolj zabavno je bilo igrice pisati, kot pa jih igrati. Kakšno ste napisali? Z nekaterimi kolegi smo jih kar nekaj napisali, kontraband je bil. Pač igrica, v kateri bo treba prešvercati računalnik v državo, potem kontraband 2, ki je bilo nadaljevanje, bajke in povesti o Gorjancih. To se spomnim, ne. In potem je bil en Euroran po potovanju po evropskih prestolnicah. En tak program za pisanje igrc sem prilagodil, jaz smo pa s prijatelji pač par takih igrc napisali, narisali. Glede na to, da smo pozitivna televizija in podajamo pozitivne vsebine, me zanima, če bi lahko kakšno pozitivno misel podelili z našimi gledalci?
pozitivno misel. Prihodnost zagotovo pride in zadnjih 5000 let je bila prihodnost vedno boljša od preteklosti in sedanjosti. Tudi to, kar imamo zdaj le z to krizo, z varčevanjem, je neka začasna stvar, ki jo bomo prebrodili in zaradi katere bomo potem tudi kakšne uspehe, kakšne pozitivne plati znali boljše ceniti kot brez teh težav. Zdaj, brez soli tudi sladkosti ne razumemo tako dobro. V ženskem krogu slovite kot, da znate biti tudi šarmanten minister in to ste danes izkazali, tako da se vam zahvaljujem za obisk in za tale pogovor, ki sva ga imela. Se pa vidiva na Twitterju, ne? Se vidiva. Drage gledalke, dragi gledalci, to bi bilo zaenkrat vse v oddaji Pogovor in pika. Hvala za pozornost in lahko noč.